Zadnje dni, vse kar se zadeva premijera, tudi v parlamentu, so zaznamovale te razne metafore o barki, razburka na morju in tako naprej. Pa vas jaz v bistvu vprašam, kaj si mislite o kapitanu, kako mu gre plova? Teh metafor je veliko in če je bil česa ta mandat poln, ne, je bilo to prazno govorjenje. Tisto, kar je pa važno, je pa ta številka, ki je bila včeraj objavljena in govori o tem, da je naš primanjkljaj presegel 10%. Ne. Kar je številka, ne, ki bi zavidala celo v bivši Jugoslaviji Milka Planinc. In dejansko smo tukaj na zelo hitri poti v razmere, ki jih spremljate v Grčiji. Ne. Ta pot je hitrejša, kot se tega zavedate. Prejšnji teden sem sodeloval na pripravah praktično večine vodstva Evropske unije na zadnje zasedanje Evropskega sveta. Slišal sem tam stavek, ki ga sicer nisem želel ponoviti, ampak ga bom. Rečeno je bilo Slovenija naslednja. Naši trendi zadolževanja so takšni, da če se to ne ustavi zelo hitro in tukaj je vsak dan pomemben, bomo kmalo obravnavni, tako kot so zdaj tiste države, za katere zaenkrat, če prispevajo ali pa naj bi prispevali slovenski davkoplačevalci.